Pri meni je šlo za poškodbo leve roke tetive dvigovalke. Poškodba je bila tako huda, da enostavno nisem mogel dvigniti listka na cestninski postaji in sem si pri tem mogel pomagati z desno roko. Fizioterapeut mi je svetoval uporabo kolagena, zato sem se odločil za Medexov kolagen Flex Curcumin. Težave so izginile po nekaj mesecih, ne da bi jaz to opazil, kajti na naslednjih tekmah v Italiji sem poskusil dvigniti listek ponovno na avtocestah in to sem naredil brez večjih težav. To se je zgodilo nekako po 3 mesecih. Po tej pozitivni izkušnji sem začel preventivno redno jemati Medexov kolagen Flex Curcumin in enostavno težave pri smučarskem teku in pri uporabi leve roke so izginile. Znebite se nelagodja in ohranite svobodo gibanja z linijo izdelkov Collagen Flex iz Medexa.